Slovenija sodi med države, kjer obstaja visoka verjetnost okužbe s povzročitelji bolezni, ki jih prinašajo klopi. Pri nas je daleč najpogostejša borelioza, sledi pa je klopni meningitis. Različna obolenja so nekoliko bolj pogosta pri moških, nekatera med njimi so smrtonosna. Klopi se nahajajo predvsem v gozdni podrasti, v grmovju vlažnih mešanih gozdov, v travi in celo na vrtu. Vsa klop sicer ni okužen, vseeno pa se je potrebno pred njimi ustrezno zaščititi. Na sprehodih in izletih v naravo se zato pred klopi zaščitimo z oblačili, s pomočjo katerih je čim več kože pokrite. Lahko pa uporabimo tudi različne spreje in druga zaščitna sredstva. Za vse tiste, ki v naravi preživijo veliko časa, pa je še vedno najbolj priporočljivo preventivno cepljenje.